Prodati moramo. Meni je popolnoma vseeno, ali posojilnici ali pa tvojemu investitorju. Kdor prej pride, prej melje. Je super, no, da ste se tako lepo dogovorila. A vam ni padel na pamet, da bi mogoče še mene vprašala, če vam jutri čas? A sta pozabila, da mi Ivan hoče vzeti Adama? Vsaj še 24 ur časa mi dejte. Dogovorili smo se za jutri do 12. In niti minute več. Al, biznis, ki si ga tako dolgo želimo in denar do konca življenja, ali pa en spera otrok. In zakaj si prišel k meni? Takrat si mi rekel, da si moj večni dolžnik. Jaz sem te prišel prositi za delo. Pravkar mi je sodišče dodelilo Adama. Bravo, bravo. Ivan, iskrene čestitke tudi v mojem imenu, res. Kaj dela ta čovk tukaj? Kje je? Kdo? Ja, kdo, Lara? Ja. No, v kupancu se je zaprla in sploh noče van. Še veseli smo lahko, da so nas zbrali. Jaz sam pravim, da mene ne bo zraven. Pa ne vem, zakaj hočeš sabotirati tako odlično priložnost. A vzem Simona sabo. Ali pa Igorja. Ampak naš kabrnje je tak svež in dober je za prehlad. A drugače bilo do zdaj okej. Okay. Glej, gospodična Dolinar se je tako odločila in tako bo. Kaj je to? Bonus v primeru, da ne boste preveč špekuliran in me nategval v nedogled. To ni bilo za nikamor. Sem vam rekel, da ne znam dobro nemš govoriti. To javno nastopanje mi pa tudi ne gre dobro. Bilo je grozno. Tragikomično. Ampak Nina se je tako odločila in jaz se s tem ne mislim obadati. Dobar, priznam. Igor ni primeren, moja napaka. Meni je zelo žal. Se me poznate. Drugač tako govorim, da se me komaj ustavim, ampak ko moram pa javno govoriti, ni pa nič od mene. Igor, nisi ti treba upravičevati. Jaz bi se mogla upravičiti tebe, ker sem te spravila v to situacijo. Kaj bomo pa zdaj? Ja, nič peta znajo na kosilo, že zdavni je bila pauza. Sej, jaz lahko spustim kosilo, ostanem tukaj, damo glave skupaj pa najdemo kakšno rešitev. Okej, Ocipak, prid greva. A? Gremo. Dobro, naj bo po tvoje. Torej boš šla na sejem? Bom šla. Pod enim pogojem. Lara, odpri. Lara, a slišiš? Odpri takoj vrata. Lara. Lara, zdaj me pa dobro posluši. Štela bom do tri in če ne boš odprla, bom razbila vrata. A slišaš? Ena, dva... No, zdaj pa z mama. Kaj je bilo pa to? Eva, lepo te prosim, pomir se, no. Zara, zakaj si se zaklenila v kupalenco? Hm? In kdaj se bo začela normalno pogovarjati z mano? Kaj se ti se tudi ne pogovarjaš normalno z mano? Ampak jaz sem tvoja mama in me skrbi. Pa dej no, dedi, zakaj si jo mogel poklicati? Lara? Dej... Kako mi greste oba dva na živce? Ti me špecaš, ti mi pa skozi sam težiš. Nikamor ne bo šla. Dokler ne poveš, zakaj si se zaklenila v kupalenco. Zakaj se tako grdo obnašaš? Zakaj si špricala šolo? In zakaj imaš tole na glavi? Kaj, a nič več ne smem delati? Nič mi ne dovoliš, niti lasi ne smem umiti. Ste punce, si velikrat umivajo lasene. Se ej, dobro, pisačo. Ne. Lara, hočem videti. Si slišala? Ne boš me skozi kontrolirala. Lara, doldi. Kaj imaš pa to? Prečko, pobarvala si je lase, a ne? Kaj dela ta človek tukaj? Ivan. A mi kdo lahko razloži? Tukaj dela prek pogodbe. Ja, me se očitno sanja. Kako dela to? Kdo ga je zaposlil in kdaj? Nič slabega nočem. Res, samo delam.
Premikam zaboje pa pometam po tleh. Ni razloga za scene, Ivan. Kdo te je sprejel v službo? Če smem vprašati. Simon. Od danes zjutraj. Imam pogodbo, ti jo lahko pokažem. Poslušaj, nočem nobene pogodbe. Nočem te videti tukaj. Vzem vse svoje stvari, pa zgin čim dlje stran od tukaj. Bo velik bolj za vse. Ivan, pomir se, prosim te. Res garam, nisem prišel delati problemov. Gospod vodja ti to lahko potrdi. Zgin od tukaj, če ne bom poklical policijo in ne šalam se. Ampak ravno kar so me spustili. Jaz bi rad sam zaslužil, tudi za tvoje vnukine. Moji vnukini pa prosim te. Pust primer. Lahko delaš kar hočeš, kjerkoli hočeš. Sam ne tukaj v tej firmi in tudi delet strat. Oči, zakaj se dedereš na njega? In to me sprašuje moj lasten sin, ki je v službo vzel tega grobljana in kriminalca. Igorja sta samo ponižala. To je bila tvoja odločitev. Dobro, veš, zakaj nisem hotla iti na ta sejem. Zelo bi bil vesel, če o najni zasebnosti ne razglabljava nikoli več. Ja, jaz tudi. Dobro. Super. Fajn. Se pravi, v Avstrijo greš ti? Ja. Dobro, in kakšen je ta tvoj pogoj? Hočem iti sama. V prevodu nočeš iti z mano. Ne, sam ne vidim potrebe, zakaj bi šla oba. Zmogla bom sama in tudi ti imaš verjetno veliko dela, ne? Tako da te bom malo razbremenila. Jaz sem absolutno proti. Prosim? Nobenega zmišljevanja več ne bom toleriral. Na ta sejem greva oba. Sama bom šla. Če mi dovoljaš, bom svoje delovne naloge določal sam. Ne moreš me prisiliti, da preživljam čas v tvoji družbi. Nina, to si ti narobe predstavljaš. Najin odnos je profesionalen in tvoja družba me niti najmanj ne zanima. Ne verjamem ti. Mi lahko poveš še enkrat. Ti si dal Robiju priložnost. Ja, pa ste čist nor, ali kaj? A se lahko malo pomiriš, prosim? Ne morem se pomiriti. Če Ivin lasten brat vzame v službo človeka, ki jo je vse življenje teroriziral, maltretiral in skoraj uničil življenje in zdravje. Jaz se upravičujem, Ivan, jaz moram nekaj prekontrolirati, okej? Ti nisi nič kril, kar pet. Jaz bi rad... Ti bot! Oči, lej, Robi je nujno rabil pomoč. Delo, zaradi pogojne. Kaj, ne bi ga vrgel na cesto? Ne, moral bi mu razložiti, da je edino mesto na tem svetu, v katerega nikoli ne smel takniti svojega nosu, naša firma. Ampak sam dobro veš, kako je težko najti službo v teh časih. Še posebej, če imaš takšno preteklost, kot jo imam jaz. Nikar me ne izsiljuj, no. To, da si sedel v zaporu, to je tvoja stvar. In zato si sam kriv. Ja, ampak mi zato res nismo odgovorni. Nam je tudi pomagal in je zaradi njega lahko policija prijela Tiborja. Dej me malo srca, no. To je bila minimalna pomoč. Veliko več si mi dolžan. In nedelje sem nedolženka, ker jaz ti ne verjam niti besede. Oči, prosim te, dej še enkrat razmisel. Kdo drug mu bo pa sploh pomagal? Kdorkoli drug na tem svetu. Samo ne naša družina. Ne. Veš kaj, jaz tole potovanje razumem še preveč dobro. Spet bi me rad odpeljal nekam Bogu za hrbtom, a ne? Zakaj? Zato, da me boš zapeljeval? Hm? Klele mi govoriš, da sem sam kolegica. Pa kaj misliš, da ti verjamem, ali kaj? Mislil sem, da najne preteklosti ne bova več omenjala. In ponavljam, najen odnos jemljam striktno profesionalno. Zame midva na zasebni ravni ne obstajava več. Pa kaj misliš, da ti bom kar tako nasedla? A misliš, da sem neumna, ali kaj? Pomir se, Nina, no. V Avstrijo greva kot menedžer firme in kot vodja razvoja naših vin. To je vse. Veš kaj, meni se ne zdi potrebno, da greva dva zaposlena iz podjetja. Zelo me veseli, da imaš tako dober uvid v aspekte vodenja te firme. Malo manj me pa veseli to, da zavračaš moje kompetence in njihovo uporabnost na sejmu. Veš kaj, meni se zdi, da bom par teh poslovnih pogovorov zmogla tudi sama. Ja, ampak ne boš zmogla sestankov z mojimi znanci, ki nam lahko zagotovijo prodajo vina. Seveda bom lahko, če mi boš dal mir pa ne hodihat za vrat. Na ta sejem grem pa pika.
Sploh ne vidim razloga, da bi se o tem še pogovarjal s tabo. Mogoče zato, ker sem solastnica firme. Kaj hočeš s tem povedati? Uveljavljam pravico do veta. Sama bom šla v Avstrijo. A se potem vsi strinjamo? Se. Odločili smo se. Smem zvedeti, kako? Prodali bomo. Krago z vsem. Nobena posojilnica nam ne bo dala boljših pogojev. Pravilno ste se odločili. V tem primeru je najboljša rešitev prodaja. Keš na roke. Res pa je, da bo s tem naše društvo prenehalo obstajati, ti to veš. Prodali vam bomo leta pod tu in garanja. Sploh veste, koliko sem odrekel družini, da sem te vinograde držal nad vodo? Mi že 10 let nismo bili na dopustu. S profitom od prodaje boste lahko šli na pošten dopust. Ja, ampak to nam ne bo vrnil vinogradov. Poglejte, fantje. Glavo po konc. Ker vsak konc je nov začetek. Dajte na to gledati pozitivno. Z Bogom, Vince! Na dober posel, torej. Ne bodi jezen, Roman, ampak jaz nimam razloga za nazdravljanje. Je kako to? Se ste jaz sklenili super posel? Podpisali smo zato, ker nismo imeli druge izbire. Prodajamo to, za kar smo do sedaj živeli. Zaradi ene same napake. Z Bogom, Roman. Z Bogom, gospod Dolinar. Smem vprašati, kaj boste z našimi vinogradi naredili? To bomo pa še videli. Tega raje nočeš vedeti, Marko. Na svidenje. Svidenje. Skor sem za joku. Kogljenivi so bili. Joj, sami nesposobneži, bebci. Oh. Ampak, a ti veš, da sva na njihov račun ravnkar obogatela? Vem. Na zdravje. Na zdravje, Roman. Arči, sej bo še vse v redu, boš videla. Ja, v redu bi bilo, če ti ne bi mami poklical. Ja, če jo je pa tako skrbel zate, no. Ja, pa si sem že odrasla, ni treba tako skrbeti zame, kot za enega dojenčka. Tole si dala na lase. Ja, in? Zdaj pa takoj spremen svoj ton, v mal bolj prijaznega. Ja, mami, tole sem si dala na lase, aj kaj narobe. Lari, zakaj si pobarvala lase? Ja, ne vem, zakaj si jih pa ti barvaš, zaradi tega, da imaš pobarvane, ne vem. Lara, takoj boš zdaj vstala, šla v kupalnico in si tole sprala z las. Ne bom, ker si mi pol ne bo barva prijela. Lara, špricala si šolo, pobarvala si si lase, ne da bi me vprašala. Zdaj me boš pa obogala, šla takoj v kupalnico in si umila lase. Najslabša mami na svetu. Kaj ne naredim z njo? Ne vem. Mogoče bi bilo dobro, če bi se poskusila pogovoriti z njo tako, kot s prijateljico. Grem gledat, če Adamček pa Sabina še spita. Ja, Matjaž, pogodbe so podpisane.
Pa veš kaj, jaz bi jih dal kar v okvir. No, pozdravljate tudi nova lastnica vinogradov. Baje ga bomo don zažurali. Zmenen. Se vidimo. Čau. Kaj, od veselja skako do stropa, a? Ja, kdo pa ne. Ti se nastavim tako čudovita, da človek ne more mi tega, da te ne bi imel rad. No, dej, malo sem brzdej, gospod župan. Pozdravljate tudi Matjažin, ki poljublja roke in noge. Vidva sta či zmešana. Ja, kdo pa ne bil. Oskubili smo jih kak goske. Obril, pobrali smo jim vse. Jaz sem toliko nadušen, da bi kar zaplesil. Money, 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 must be money. Kupil smo, kupil, sem treba je tudi predati. Jaz bom pisala šele, ko bo Zorc podpisal prodajne pogodbe. Ampak ti imaš tega bebca na povodcu, ne? Ja, do neke mere. Ampak treba je speljati še finalno potezo. Jaz sem prepričan, da imaš nekaj pripravljen. Brez skrbi. Na študiran imam tak nastop, da bo Zorcu ušlo. V hlače. Ne, dost nam dost. Čine zdrave. Vem, da si težko predstavljaš, ampak tudi jaz sem bila enkrat stara 13 let. Ja, tebe najbrž v šoli niso zafrkavali, pa se ti smejali. Najbrž si pozabila, da je bil tudi tvoj dedi Ivan v zaporu. In seveda so me zafrkavali. Zapornikova hči, noben se ni hotel družiti z mano. Šikanirali so me otroci in učitelji. Moj oče je bil državni sovražnik. Bila sem ožigosana. Tega nisem vedela. Potem, ki je prišel iz zapora, nam je pa umrla mama. In očeta je to zelo zlomil. Jaz pa nisem imela nobenega, s katerim bi se lahko pogovorila. Tep najbrž se niso pisali glupih komentarjev pod fotke. To ne. So pa pisali grafite na fasado hiše in to lepo za rdečo barvo. A res, kaj so pa napisali? Ne vem, buržoazne svinje, recimo. No. Nisem bila ravno priljubljena. In sovražila sem šolo. Sovražila. Tega mi nikoli nisi povedala. Ja. Pa nisem ti tudi povedala, da sem se enkrat či sama ustrigla na kratko, s topimi škarjami. Kaj je res? Ja, hotela sem svoje sošolce navdušiti, biti drugačna, ampak je nič iz uspel. Še bolj so me zafrkavali. Kaj je bilo grozen? Katastrofa. Tudi nisem imela mame, s katero bi se lahko pogovorila in ki bi mi lahko takrat pomagala. A misliš, da bi se z mano imela smidalke narediti? Ustan, da vidim. Ja. Bova probali, a ne? Si za? Dobar dan, gospa Elizabeta. Dobar dan, gospa Ines. Oprostite, da sem tako direktna, ampak izgledate, kot da vas nekaj tare. Potem izgledam točno tako, kot se počutim. A bi lahko, prosim, poklicala gospoda Zorca, nekaj zelo pomembnega mu moram povedati. Seveda. A vam lahko s čim postrežem? Samo vodo bi, hvala. Dobar dan, Ines. Maks. Maks, oprosti, da sem prišla tako nenajavljena. Kaj se je zgodilo? Maks, groza se počuta. Čist sem na tleh. Čaki, kaj me strašiš? Kaj se je zgodilo? Ravno sem kupila vse vinograde v bližini. Vsi so moji. Čaki, ampak to bi mogla biti dobra novica. Zdaj bi morala biti srečna. Cena, ki sem jo plačala za to, Max, je bila previsoka. Pa kaj hočeš s tem povedati? Da so vinari zahtevali več, kot ste se dogovorili, da si jih preplačala, kaj?
Robi, meni je žal, no, se veš, kakšen je fotor, ampak se bom poskusil še enkrat pogovoriti z njim. Veš, kaj bi te preklo v zaporu? Kaj? Da si ta boljš prijatelj, za katerega bi dal ta zadnjičik pa dušo. Deno. Ne, dobro vem, o čem govorim, veš. Jaz sem bil tam not med najhujšimi. V zaporu človek začne gledati na ljudi drugače. Robi, kaj če počakava do jutra? Na, te bom poklical pa vidva, kakšne volje je fotor. Ne, Simon, de nekaj je pa. Pa se vidim, da sem tle kaj ena nastavljena mina. Vsem sem trn v peti. Ampak jaz sem ti res hvaležen za vse, kar si naredil za mene. Kam boš pa šel? Ne, tega še ne vem. Ampak moral sem najti neko delo. Lej, potrkal bom na vsa možna vrata, nekje se me bo že usmilo. Lej, čakaj, vse tole, da ti dam. Ne, nehino, miloščina res ne bom jemal, no. Ni miloščina, se si dan zdelal, to je plačilo, ne? Okej, prav. Hvala ti. Pa, se veš, da lahko zmiri računaš na mene, ne? Robi, drž se, no. Ti tudi, Simon. Ne morem verjeti. Mislim, da je sodišče prisodilo otroka očetu, kljub temu, da si ti pokazala interes. Interes? Jaz Adama ljubim bolj kot karkoli na svetu. In oni so mi ga vzeli. To je nezaslišano. V Kanadi se kaj takega ne moglo zgoditi niti slučajno. In jaz ti se moraš pritožiti. Če bi ti slišal, kakšne seminarije je on govoril o meni. Da me zanima samo biznis. Da ne skrbim za Adama zato, ker nimam časa. To, da pa cele dneve delam, da garam za to, da zaslužim, ne, to pa noben ga ne zanima, ne? In kaj pravi odvetnik? Kaj odvetnik? Odvetnik se je trudil, kakor se je vedno znal, ampak očitno je sodnik na Ivanovi strani. Obravnaval me je kot največjo pošast na tem svetu. In jaz mislim, da se vse da rešiti. Ne da se. Besed, ki so bile izrečene na moj račun, tega se ne da vzeti nazaj. Glej. Jaz trenim, da si ti odlična mama. In ne morejo ti preprečiti tega, da se boš postavila na svoje lastne noge. Očitno lahko. Vsak moj uspeh v podjetništvu je samo voda na njun mlin. In to je cena, ki sem jo plačala, Max. Moj sin. Jaz bi ti rad pomagal, če bom le vedel in znal. Najbrž so imeli prav. To je moja krivda. Ne moreš biti dobra mama in uspešna podjetnica. Čekaj, kaj hočeš povedati s tem? Da moram zbrati. Ali eno, ali drugo. Danes ne ordiniramo več. Če glih ne umirate, pridite jutra pa pokličite 112. Bogom. Slavko, pa ste vi v redu? Grozno zgledate. A sem luzer, a? In kar tike me, Simon. In vse mislim, da ima kakšnega kolega. Ja. Vse mi dva sva kolega. A ja. Oprosti, čist prazno glavo. Nastavil je kratek stik v starem pralnem stroju, ali pa ne vem kje. A imaš vročino, si bolan? Ne vem, mogoče, koga briga. Furamo do smrti. Ja, pol si pa kaj predpiš, to res nisi ti, no, ti si drugač poživilo na dveh nogah. A sem senca samega sebe, a ne? Čist prav mi je. Dej, kje imaš termometer? Tukaj nekje. A pa... Makunc ga gleda. A Violeta ve, kako je s tabo? Kje pa je Violeta? Doma? Doma je vse prekrila tišina. Še hladilnik tiho šumi. Nekoč sta bila v njem dva ruma. Ampak sem jo že spil. Delo pa
Te prosim, da je pet in ko boš odhajal, ugasen luč. Ne morem te kratko opustiti, to ni normalno. No. Ne, to je moj nov življenjski standard. Hvala lepa, nasviden čoba. Nikamor ne grem, dokler ti ne zmeram temperature, pa mi ne poveš, kaj se dogaja. Nač. Hecen, ne? Tvoj moški ponos mi je zafuril celo življenje. Kaj? Zato sem se odločila. In izbrala sem materinstvo. Končala bom s podjetništvom. Ines, poglej, jaz vem, da si izčrpana, jaz vem, da si utrujena, ampak ne smeš pa delati prenagljenih zaključkov. Max, jaz sem dojela. Nisem stroj za uspeh. Prisadeli so me. Žalil. Kaj pa tvoje načrti z vinogradi? Jaz ne moram verjeti, da se sem tako odpovedala. Pa kje so tvoje vizije? Vizija je moj sin. In v prvi vrsti hočem biti dobra mama. Vse ostalo, Max, je nepomembno. Glej, ko se boš mečken odpočila, boš videla stvari v svetlejši luči. Saj mečken se odpočim, bo vse drugač. Leta sem garala, se trudila. Oni pa mi na koncu rečejo, da sem hijena. To nima nobenega smisla. Jaz bi ti rad pomagal, da bi stvari videla mečkom bolj optimistično. Poglej, imam izvrstnega odvetnika, ki lahko takoj vloži pritožbo. Jaz ne rabim odvetnika. Jaz rabim tvojo pomoč. Čakaj, se pravi, da sem za vse to kriv jaz, ali kaj? Žal mi, mislim, jaz nisem vedel, kaj se dogaja med vama. Glej, ne cine učite, sino, mea culpa. Sicer je tvoja mehka moškost odigrala zelo pomembno vlogo v tej tragediji, ampak glavnina krivde je namen. Jaz sem organiziral šantal, jaz sem vse zasral. Ampak jaz ne verjamem, da bi te Violeta zapustila za vedno. Mogoče sam mal kuha mulo, lej. Ženska, se veš. Ne odgovarja mi na telefon, zablokirala me je na internetu, vsi poskusi komunikacije so bili zavrnjeni. Jaz za njo ne obstajam več. Je potem mi morava stvari samo razložiti, no? Sej se mi že vse razložil, parkrat. Pa mi ne verjame niti besede. In kaj boš zdaj? Obupal ali kaj? Pa žve odkole, jedu to svinjarijo. Kaj pa če? Brez nje itak nima več nad smisla. Slavko, kaj si bodo pa mislili tvoji pacijenti? Da zgledam slabš kot oni. Danes je to že ne parim, kar dvignel optimizem. De, prosim te, boli me ta pogovor, no. Vsaka misel na Violeto me boli. Luč me boli. Vse me boli. Ugasen luč. To je vse. Hočeš, da kupim tvoje vinograde? Čeprej. Zame so prekleti. Prinesli so mi samo nesrečo. Lahko ti jo dam po polovični ceni, samo da se jih čim prej rešim. Če je nakup vinogradov tisto, kar te bo spravilo v dobro voljo, potem lahko transakcija steče takoj. Jutri zjutraj. Ti si krasen človek. Hvala, da me razumeš. Ti lahko še s čim pomagam? Največ mi pomeni to, da me poslušaš. Da me razumeš, da si ob men. Dovolila sem si vam skuhati čaj za poživitev. Oprostite, nočem motiti. Se ne mote. Jaz pravzaprav vas motim. Se opravičujem. Čakaj, ne bo nora, ne bo zdaj šla, ne? Žal mi je eno. Morala bi se obvladati, ampak
Ponovat ne delam takih scen. Te peljem. Veste kaj, v takem stanju pa res ne morete za volan, no? V redu sem. Itek pa sem navajena poskrbeti sama zase. Vsakršne situacije. Utruje me se, bo lepo spila čaj. Ne moreš zdaj sama voziti avtomobile. Največja napaka je bila, da sem sploh prišla sam. Adijo. To je moralo biti pa kruto. Izkoristila je lastnega otroka, da bi zmanipulirala. Ampak tej ženski pa res nič ni svet. Na žalost. Ampak zemljišče bo do jutra moja. In zato je pravzaprav šlo, ne? Veš kaj, a ne bi skupaj spila skodelice čaja? Očiščevalnega. Kaj se mi zelo teda? Nem. Aha. Odlična poteza, mladi mož. Kdo pa tebe učil šah igrati, ha? En stric. En stric, ti mi je zdal stric. Pa šle so. Veš, kaj sva se zmenila, ne? Okay. Pohval ti moram tudi, če mi ne bo všeč. Jakob, bo ti všeč. Hej. Kje si, Miška? Ja, kje sta lepotički, a? Pa ti tudi, Miška mala. Kako sta se imeli? Krasen. Ampak bilo je naporno, ne? Pa vidva? Ja, midva tudi odlično, ne? Ampak malo sva pač pogrešala. Daj, pokažta, kaj ste kupile, da vaju lahko pohvalim. Poškaj, midva imava tlele polne vrečke, oblek, mislim, da vaju ne bo zanimal. Ne, Lara? Kapa, se je zihar niso temo brcena. Jakob, moram reči, da ti grejo komplimenti danes zelo dobro v drog, ne? Lari, ja misliš, da sta pripravljena na presenečenje? Ja. Hm? Wow. To je pa... Črno! Hotel je reči čudovito. Res? Prav paše ti, veš? Super si, Lara. Jaz sem lačen, da gremo jesti. Drugo. Dobro, ajde, gremo večerjati. Jo, Miška, pridi. Gremo večerjati, pa se bomo na večerji pogovorili z gospodično črno lasko. Sem skozi pričakoval rdeče lase, veš? Sam bi bila res mačo. A ne? A bi se midva na rdeče pobarvala? Jo, midva. Dajmo jesti. Ona bo šahistka, lej. Dej, vidiš, kaj smo gleda. Pajmo mi jesti, da ne. Buču šah imati, veš? Ajde. Stani. Ej, Igor. Ej. Delaš nadure? Če bi imel ti doma poleg vreščečih dvojčkov še razkačeno taščo, bi tudi delal nadure. Vsaka sekunda nadure je zame kadarilo. Ja, sej, glede tega sem hotel govoriti s tabo. Kaj, me pošiljaš domov, kdori? Ne, nekaj drugega. No, hvala Bogu. Ker odkar je Violeta, pri nas doma sem zrak, celo spim na kavču. Se glede tega, koliko časa ona namerava ostati, kaj veš? Joj, pojma nimam. Mislim, se jaz jo imam blazno rad. Ampak kar je pa preveč. Vsaj malo zasebnosti bi rad doma, no. Seksov nisem že cel teden. Ne, ker veš kaj, bil sem pri Slavkotu in je videti kar na psu, no. Mislim, čist se je zanemaril 3 dni stare nogavice nos. Se jaz tudi nosim 3 dni stare nogavice. No, a si prepričal Zorca, no? Ujela sem ga kot ribico na trnek. Počasi in elegantno. Božanska si. Kdaj pa kupu vinograde? A sta govorila tudi o kakšnih teh časovnih gabaritih? Co pa ti iščeš, letle rečem? Hvala. Jaz sva, jutra. Pa ti si za v teater, Ines. Hvala. Ampak igralska karjera mene zanima. Imam druge načrte. Nekaj sem slišal, ja. Bim bam, dom, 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 dom,
Kaj je, stegnu jezik, Roma, ne? Mislim, ta pa tudi se zblebeta. Držim pesti, gospa Zorc. Upam, da bojo bo ta ironija menila, ker mi boste šla ti in Roman za priči. Le, jaz te čist podpiram. Ti boš imela milijone, imela boš dobre volje na pretek, jaz bom imel pa dobro zaveznico v svetu velikega biznisa. Ja, ja. Kar se naj od dveh tiče, je to svetovni načrt. Daj mi še par tednov, pa bo čist moj. Ej, a te lahko povabim v klub, no? Lekaj, Karin že tam, Roman je tam. Doma se pa en tak dan, kakr kliče, kar kliče po zabavi. Jo, oprosti. Max Zorc. Max, živjo. Oprosti, ampak preveč sem utrujena. Ne, res doma sem, ja. Ležim. Eno, če ti tako misliš, prav. Kolikor hočeš. Ok, zmenjeno. Adio. Max, prihaja sem. Takoj moraš spokat. Se veš, zgledat moram obnemoglo, pobito, usamljeno. Ti si prava igralka, Ines. Jaz samo vem, kaj hočem. In danes hočem Zorca spraviti v postelj. Je bolan. Čekaj. A vidiš, že nista? Matjaž, jaz nič več ne dajem zastojn. Ti časi so minili, zdaj pa pejde. Ines. Adio. Adio. Sandi, saj ti, papi. No, dej, Monika, ti ga pa ne posnemej, no. Ja, tako mehna, pa že tako neposlušna. Ne, ta vsaj vidva naredita babici veselje, če se že vajen nadomestni dedek izkazal za lopova podleža, prevaranta, prasta. Dobro večer, draga moja tašča. Jo, kje sta bučki moji? Lejte, kaj vam je oči prinesel. Ja, Otroci ne smejo jesti čokolade do 3 let. Jaz imam rit kot kamion. Dora je pa ne more, ker doji. Ne vem, a nisi mogel prinesti kakšnega sadja, če si že bil v trgovini, a? Ja, se je. Čokolada za sadjem. Drugač pa zelo lepo od tebe, Violeta. Zelo prijazno. Ne vem, a nisi opazil, da je hladilnik čist prazen in mislim, da je to moška dolžnost, da privleče te stvari k hiši. Jaz sem ti privlekel nekaj drugega. Eno presenečenje. Ti pazi se, če si privlekel Slavka, se bom z njim vred vrgla čez prag. Res lepo od tebi, Violeta, zelo si prijazna, ampak ne, ni Slavko. Naprej. Hvala, Max, da si prišel, ampak ni me treba kontrolirati. Mogoče sem pa prišel zato, da bi te videl. Nisem glih v stanju, da bi bila lepa in očarljiva. Ti si zmerom lepa. Boš kaj spil? Ni treba skrbeti za me. Nisem prišel zato, da bi mi stregla. Nekaj imam zate. Max, zakaj se obremenjuješ z mano? Hotel sem ti polepšal dan in po kratkem premisleku sem ti prinesel nekaj, kar te bo spravilo v dobro volo. Upam. Kaj je to? Ugibaj.
motim? Ne, glih se odpravljam. Te tržne analize sem ti prinesel. Jutri ti bodo znale pomagati. Hvala. Kaj, ne boš niti pogledala? Doma bom naštudirala osnove, če bom pa imela kakršnokoli vprašanje, ti bom pa poslala mail. Ja, prosil bi, če me obveščaš o vsem, kar se dogaja. Bom, če bom imela čas, ampak mislim, da si lahko brez skrbi. Predstavitev bom zmogla, pogovore z ljudmi pa tudi. No, jaz imam sicer drugačno mnenje, ampak seveda tebe to kot solastnico vinarstva ne zanima. A moraš biti nesramen? A jaz da sem nesramen? Ta pogovor je zaključen. Ne vem, a ti res to hočeš, no? Ne morava se poročiti brez nje, nikoli nama ne bo odpustila. Kaj pa, če bo hotela vse organizirati? Vse ne zorganizirati. Kavbojke, majca, prsta na priči, poljub. To je to. Ej no, ne skrbi me. Ljubim te. Vem. In jaz tudi tebe. Zato me pa ne skrbi. Živjo. Živjo. Celo večnost ne pokličeta, pol moram pa prdrveti sem kot kakšen norc. Kaj se dogaja? Ja, nekaj ti moram povedati. Nekaj pomembenega. Glede naju. Lara, šel sem do Robija. Zakaj pa? Midva z Evo vama ne bova preprečevala, da bi se videvala. Ja, hvala. Midva so vesela, da se hoče Robi družiti s tabo. Da se trud biti boljši, drugačen. Ampak, vajna srečanja morajo imeti pravila. Glej, rada te mala. In hočva, da si dobra, da si na varnem. A to si njemu rekel? Ja, to sem mu rekel, pa ne samo to. Rekl sem mu tudi, da se ne more dobiti s tabo, kadarkoli to njemu paše. Da te ne sme jamati šole brez najine vednosti. Da si mora dobiti stanovanje, službo. Da ne sme piti. In če se bo držal tega dogovora, potem mu bova šla na roko, kolikor bo le možno. Le, Lara, mi dva Robijo ne želiva nad slabka. Čeprav si mogoče misel na to. Se še sama ne vem, kaj sem mislila. No. Vsi imamo svoje trenutke, ne? Leta, meni je res zelo žal, da sem se tako do vaju obnašala. Upravičilo sprejeto. Ampak, mi smo družina. In od zdaj naprej bomo probleme reševali s pogovori. Na čim bolj miren način, če se bo le dal. A prav? Ja. Izvolite čajček. Kaj boste pa vi? A boste tudi en čajček? Kaj ti izgledam prehlajena, kaj? Dej, prinesi dve vodki, pa hitro. Ne, ne, men ne nosi. Kaj, prinesi dve vodki, seveda boš, kaj. Kaj si pozabil, starega prijatelja? Veš kaj, če ne boš na zdravo z mano, ti bom na smrt zameril. Izvolite. Tole bila pa ekspresna postrežba, Sonči. Bravo. In hitra ko leopard. Na zdravje. Na svobodo in na staro prijateljstvo. Ja, daj no, kaj čakaš? Ja. Ja, hočem spet spati s tamo. Zato, ker mi je bilo zelo všeč. Očitno vam zmanjkuje idej. Slavko je bil v tem vsaj izveren. Tole, kar pa vidva tvesta nima pa ne repa ne glave. Imam občutek, da te bo predlog pogodbe za nakup zemljišč spravil v dobro voljo. Mogoče ti je pa kdo ostal kaj dolžen. Ali pa si ti komu naredil kakšno uslugco. Zdi se mi, kada mi ves čas stoji za hrbtom. Moraš ga držati čim dlje stran. A se ti ni čist nač oglasila? Ne priklop se na nobeno komunikacijsko omrežje. Ko se pa polivo vino za tebe, pa mlato ljudi, nisi pa nobenih ceremonij delo z tega. Drž gobec.